Nov vrtec je zasnovan kot nizkoenergetski objekt v velikosti 817 kvadratnih metrov neto tlorisne površine, imel bo zelene površine namenjene igri na prostem, urejena bodo parkirišča in priključek do ceste. Dela potekajo v skladu z pričakovanjem, v tem trenutku je že popolnoma porušen vrtec, začel se je skop za gradbeno jamo, prav tako pa se že gradi oporni zid. Vrtec, ki je do nedavnega še stal ob Dobovski šoli, je bil dotrajan in več ni nudil pogojev za izvajanje predšolske vzgoje. Namen izgradnje novega vrtca je tako zagotoviti ustrezne prostorske pogoje na obstoječi lokaciji. Vseh 5 oddelkov vrtca so začasno preselili v šolske prostore. In sicer smo razredni pouk smo preselili v prvi, drugi, tretji razred v prvo nadstropje. V prvem nadstropju je tudi ena izmed večjih skupin vrtca. Ostale smo pa otroke, četrti, peti, smo preselili en del na predmetno stopnjo in pa v novo pridobljene prostore na podstrešju. Nov vrtec je zasnovan kot 5-oddelčni. Vse, kar bi bilo večje, bi pomenilo tudi drugačne standarde za izgradnjo vrtca, zato smo se odločili za 5-oddelčni, ker tudi te drugi standardi bi tudi zahtevali tudi večje igralne površine, ki bi bile okrog vrtca, pa vidimo, da te zaenkrat kar ni mogoče zagotoviti. Tako učitelji kot učenci in vzgojiteljice ter otroci iz vrtca se veselijo novih prostorov, ki bodo rešili prostorsko stisko ter izboljšali pogoje za delo in igro. Župan občine Brežice Ivan Molan je dejal, da se tudi sam veseli čim prejšnje izgradnje vrtca, ki bo rešil prostorsko stisko in omogočil nemoteno delo. Rok za dokončanje gradnje je 30. oktober 2021. Vrednost projekta je zaenkrat okoli 1,800 z DDV-jem, seveda bo pa potrebno še zraven potem naročiti opremo, kar pomeni, da za to pa še nimamo točnih podatkov, koliko bo stalo. Če bi občina Brežice v naslednjem letu imela na voljo kaj več sredstev, bi lahko vrtec končali celo predčasno, še dodaja župan.